pozdrav, prijatelji! Evo me spet nazaj iz toplih krajev, ker se veš, kaj pravijo, doma je najlepše. Oziroma, gnarja mi je zmanjkalo, da bi vdel cajta dol. Drugač pa, tle že skoraj pomlad. Februar je že. Mesec ljubezni, mesec telohu pa mačec in mesec, ko se zaveš, da novoletnih zaobljub tudi letos ne boš izpolnil. Ker obljube se neke, realizacija pa druga. Čas je najboljši, da se sam sprijazni s tem, da se popreče. Se načrti in stres kar hitro stabilizirajo in pol greš sam flegma naprej in se ne primerjaš z drugimi. Jaz bi bil katastrofalen motivacijski govorec. Bi radi bili najboljša verzija samega sebe. Niti ne poskusim, bote povprečni, banke vas take rabijo. Če nimaš visokih pričakovanj, tudi padec ne more biti tak velik. Je bolj skokec, ker drugač je pa lahko tudi prosti pad. In zdajle, ki je bilo Valentinovo, tudi ni nujno biti v vezi pa zaljubljen. Včasih je fajn in zdravo biti tudi sam. Včasih tudi za tistega, s kjer ste vi misli biti. Ker niso vse za biti skup. Eni se bolj tako pa čokolada pa majoneza, veš. Ne paše, ampak ko pa pogledaš njihove slike, to so pa skozi en na drugmo. Eni imajo celo skupen Facebook profil. Tako da spolk ne veš na koncu, s komu se zares pogovarjaš. Z nobenim najbrž. Ker tenko imata dva profil za enega, najbrž ni osebnosti za nobenega. Ampak pust bo to, ker s takimi tešnjami se tak ne družimo. Mi se družimo sam še s kvalitetnimi norci. Ker zdaj bo počas dovolj toplo od zune, da se vdala s komu kam jeti ali pa organizirati kak piknik. In ker na Lidlu to vejo, so mi spet poslali en paket. In ta je sestavljen iz izbranih produktov leta 2022. Po izboru kupcev. To pomeni, da so slovenska gospodinstva izbrala produkt, ki jim je najljubši v ponudbi. Se pravi, mama, ata, otroc, vsi pod iste strehe so se strinjali. To mora biti kar cool familija, da jim to rata. Ker pri nas doma se ne moramo niti zmeniti, kjer vec je papir bi kjer imel. No pa da vidimo. Košida hrana za mačke. Upam, da so tole na podlagi obnašanje mačke ugotovili, ne pa na podlagi okusa. Mislim, ni čist izuzeti, da je kdo tole za malce jedan, ampak vseeno upam, da... Čeprav mačka te res zna pokazati, kaj je dobro, pa kaj ne. Ker ona ne je nič na silu, ni važno, koliko je lačna. Za razliku od mene. Veganski donut je tudi noter. Ko vse pa tudi ne sme biti zmesa, veš, tle ne pa res ne bi mese pasalo. Čeprav mulet pa paše. Potica pa šunka tudi paše, da skrb. Če ne verimete, dajte probat, novom žal. Lahko pa damo tudi piščančje posebno salamo brez gsovoju gore. Dajte probat, pa povejte, kak je bilo, me ne prav zanima. Ne smeš kar iz inata reči, da nekaj ne boš poskusil. Življenje je prekratka, da bi skozi sam krompir pa repo jedli. Je treba malo riskirati. To je meni najbolj žalostno. Da greš na potovanje in pol ješ sam tisto, na kar si navajen v doma. A ni pol boljš, da ostaneš doma, pa se samo vsake pol leta zamenaš tapete, daš neko morje gor, pa od zade ambientalno glasbo, pa baš paraš ne par joč, v? Kako je to? Milbona, aha, to so pa tudi proteinski pudingi, vidiš? To pa je vende super tek za malce, za ohribe. Jaz kar hodim ohribe in nekaj sem se naučil, če peleš punce sabo ohribe, ne sme to omankati. Pudingi, boljše pa nekaj sladkega. To je tako sol za ovce. Če hočeš, da hodijo za tabo, je mrš nekaj, da to zamena, ne? In tle pride in najbolj prav, da ti lepe. Linški keksi. Kdo bo tema rekel nje? Še če imaš sladkorno, boš na skrivaj jel. Teh ne smeš na mizi pustiti samih, to je tako izmanjka. Tudi, če jih ne bi bilo v izboru, bih jaz sam dodal. Pa tole tudi.
Grillmeister Zorjen Burger Cheddar Sirup. To je pa pol za navrh hriba. Sam seveda, moraš tudi pol roštil sablo nosit, gre, če hočeš to speči, ampak če si jak, si jak, je tek? Ali pa ga daš v ruzak svojemu kolega, veš, ko gre s tabo prvič v hribe. Nekaj je treba v špiči, da se ljudje zapomli in tak izgled. To je pol pravi krst. Veš, koliko enih kamnov sem jaz dol z vrhu, kar nijesel v ruzak. Eni hribi se zdi za pol metra manjši, sam zato, ker se je mojmo fotro to zdelo ful zabavno. Tole pa zdaj le manj zabavno, ker se res trudim shujšati in podobim tole. Pongelati z mantli, vanilija in čokolada. Kako se uštejemo v prvi? To je nemogoče, to če vzune minus. Ni dneva, ki bi bil slab za sladoled. Sladoled vedno paže. To ni fair. Res. Lej, ampak vse se treba tudi pregrešiti sem pa tja. Se mi zdi. Vse sem rekel, jaz bi bil najslabši motivacijski govorec. Ti kar hoše, razen če pride v mesto do leta. Ja, neč mislim, da je to to za danes. Lepo se mejte, izkoristite sončka in se vidimo. Čau, bau!